čas, v katerem Adam Smith seveda ustvarja to svoje bogatstvo narodov. Glejte, to je čas pravzaprav predindustrijskega kapitalizma, to je čas pravzaprav manufaktur, to je čas, ko parni stroji še niso niti dobro zaživeli. To je čas, kjer Adam Smith meni, da je najboljša naložba kapitala v agrarni produkciji in nekje drugje. To je čas, ko je bruto domači proizvod Velike Britanije po tedanji oceni 100 milijonov funtov. Kot veste, to je spodoben dohodek enega podjetja danes. Ne? To je čas, kjer ima povprečno podjetje, manufaktura, taka dobro stoječa, povprečno, da smo se razumeli, nekaj slabo. To vem, imamo včasih težave s povprečji. Da ima 1000 funtov operativnega kapitala in da ima 20 zaposlenih. To je čas, mimo glede, to je ena metafora, ki jo lahko, pa eno dejstvo, znači, mi lahko beremo knjigo Adama Smitha in mogoče je v tem zelo zabavna knjiga, kot zgodovinsko knjigo. Ne? Pomeni, polno imate zanimivih, fenomenalnih podrobnosti. On pravi, pogledajte, ampak zato vam je povedal. Ne? Kako transport, ne? Kot ena izmed takšnih oblik. Ne? Se pravi, on pravi in opisuje, ne? Kako dva voznika z osmimi konji vozita tovor 4 ton, 6 tednov, dva meseca potujemo med Edinburgom in Londonom. To je svet Adama Smitha. Glede same, da tako rečem, proizvodne razsežnosti. To, kar je on skušal preučevati, torej ni bila prava razvita tržna družba. To je bila, mislim, da poudari Mastnak v svoji spremni besedi, ko znam bilo, poudari, da je pravzaprav gre tukaj za trgovsko družbo. In tudi, ko on gleda na mednarodno trgovino, jo pravzaprav gleda skozi ta zorni kot. Ne? Zelo je pomembno, da pravzaprav vidi tako notranjo trgovino, kot mednarodno trgovino, kot tudi samo delitev dela v smislu pravzaprav spodbujanja produkcije. Teda ta njegov trg je nek način trg, ki ga ustvarja šele trgovina. Ne? In ta njegova vloga je tukaj izjemno pomembna, seveda vloga trgovine. Za tržno družbo pa nekaj manjka in temu pravzaprav Smith, kljub temu, da na koncu pravzaprav govori o tem, ne, ko govori pravzaprav o zadolževanju, kolega tukaj je omenil recimo obrestne mere, ne, on se je tukaj, njemu je bilo kot moralnemu filozofu tukaj malo bližje, ne, pravzaprav Tomaš Akvinski in tako dalje, kot pa seveda, da bi nekako zelo moderno sledil prvim finančnim poizkusom. Tržna družba se namreč razlikuje trgovske družbe ravno v tem, da sprejme kot svojo razvojno enoto vlogo denarja kot kredita. Eti, brez tega preprosto ni razvoja. Ne, to se moramo tudi malo zdaj spomniti, ne, ko imamo kreditno krizo, pa ko bi radi pravzaprav malo razmišljali bolj v smislu nekih na pol naturalni kategoriji, da lahko toliko zapravimo in toliko investiramo, kolikor seveda smo pridelali in kolikor je pravzaprav na nek način tekoča akumulacija in tekoči prihranki, ne, za božjo voljo. Nič od tega, ne, prav ni bil res. Tako da je ta vloga financ pravzaprav ena izmed ključnih stvari, ki jih Adam Smith na nek način, če gleda na finance, jih ne gleda skozi optiko, lahko bi rekli, toliko bančnih financ, ampak predvsem skozi optiko državnih financ. Ne? In še ena stvar, katero bi bilo tudi mogoče zanimivo pogledati, ne? Vidika podjetij, zdaj vidite, kje je on pravzaprav se gibal. On je verjel v podjetnika. Ne? On je verjel v škrabce. Ne? Ni pa verjel v delniške družbe in ni verjel v tist management, s katerim imamo mi danes v Sloveniji probleme. Ne? In je bil strašansko ostro nastrojen, ne? Proti pravzaprav delniškemu kapitalu, proti temu, kar bi danes rekli korporativno upravljanje. Ne? V smislu nekega ločevanja lastniške in menedžerske funkcije, kar je seveda temelj, neko pač, kot veste, delniške družbe med ostalimi zadevami. Konec koncu so takrat v njegovem času delniške družbe veljale za špekulativno naložbo, so tudi
imele na eni strani neko velik vpliv in so se borile za vpliv politike, tako kot vse posod tudi danes, ne, kot vse korporacije, ki za to morajo biti. Na drugi strani so bile seveda to družbe, ki so hitro padale pod najrazličnejše škandale in so tudi poslovno zelo hitro propadale. Tako da je on imel na nek način, ne glede na to, da je bila tu vzhodna indijska družba in tako dalje, tudi to velike mednarodne korporacije, ki so danes po svoji moči, ne, vzhodna indijska družba recimo po svojem vplivu, po svoji moči danes relativno v smislu nekaj tako dominantnega, ker nobena svetovna korporacija danes ni primerljiva s tem. To da po drugi strani je bilo celo kupica, jasno, ob spregi politike in biznisa. Po drugi strani smo imeli pa seveda delniških družb, koliko hočete, tudi zakonodaje, da smo se razumeli, v njegovem času je recimo mimo glede predpisala plače menedžerjem v delniških družbah. Ne? To je angleška, angleški parlament sprejel. Ne? Sadka, vete, nič ni novo, ne? Ker bi, ne bi mogli v Adamu Smithu prebrati in kar se nam ne bi zdelo strašansko sodobno. Ne? In mogoče je ravno v tem pravzaprav srž tega dela. To delo nam v bistvu govori, da ni pravzaprav se ekonomska zgodovina začela včeraj, kot imamo včasih občutek, ampak da ima pravzaprav zelo dolgo obdobje in da je vrsto problemov in vrsto dilem, seveda v različnem historičnem kontekstu, bilo prisotnih že tudi pred 200 leti, 250 leti. In da nam branje tega in tudi neka zelo jasna presoja, včasih ne seveda, povsem jasna, tako rečem, moramo tudi seveda pri Smithu videti, ne, dokam je šel in imamo tudi razloge, zakaj je mogoče in razlage, zakaj je šel na, v nekaterih interpretacijah se umaknul ali pa je recimo imel protislovne interpretacije, ampak kljub temu hočem to povedati, da nam ta ekonomsko-zgodovinska čitanka, ne, v bistvu odpira vrsto možnosti za simpatične interpretacije in krati simpatična opozorila, ne? Kako so dileme stare in kako so jih pravzaprav na protislovni način reševali že takrat. Če nam to kaj olajša sedanje, stanje in seveda dileme in dušo razbremeni, potem je tudi z tega vidika to pravzaprav nekaj hvala vredno branje, ker smo na nekaj čim lahko potem malo bolj sproščeni. Češ, poglejte, tudi oni so preživeli, pa so imeli še večje težave kot mi. Morda še čisto na kratko se ustavimo še ob Smithovem pojmovanju svobodnega trga s konkurenco, ki naj bi bil mehanizem, ki lahko disciplinira kapitaliste. Morda, ja, pobral gospod, bom rukavico, ki jo je vrgla Nida o pohlepu. Namreč, da poglejte, spomnite se filma Wall Street, v teh dneh je prišla druga verzija, sam si je še nisem ogledal, sem pa prvo različico z Michaelom Douglasom in če se spomnite prizora na neki skupščini delničarjev, zelo suvereno zakoraka med delničarje kot pohlepen kapitalist, ki želi v bistvu likvidirati družbo in reče naslednje. Pohlep je dober. Greed is good. In marsikdo pravzaprav očita Smithu, da je apologet pohlepa. Zdaj, to ni res. Pohlep za Smitha ni dober, je greh in to zadevno je popolnoma na stališču moralne filozofije, bodi si sedmih smrtnih grehov, bodi si recimo pri svetem Augustinu, umevanju, libida dominandi, spolne sleje in pa pohlepa kot treh glavnih grehov ali pri Danteju, superbija, invidija, avaricija kot glavni grehi ali pri Kantu v ideji splošne zgodovine habzuht, erzuht kot temeljnih grehov. Se pravi, Smith jemlje pohlep kot greh. Vendar tu izvede en temeljni obrat v moralni filozofiji, da pokaže, da ima pa lahko pohlep dobre posledice. Se pravi, Smith je v nasprotju recimo s francoskimi moralisti 17. stoletja v svoji socialni ontologiji po moji oceni realist.
da uvidi, da smo ljudje grešna bitja, leni, pohlepni, zanikrni, da pa je ključno vprašanje institucionalnega ustroja, kako družba usmeri te ljudi gnane samointeresom in s tem grehom pohlepa v neko javno korist. Pri tem moralnem obratu mu ne gre pripisati prvenstva. Igor je že omenil izjemen prispevek angleškega zdravnika in moralnega filozofa Bernarda Mandevila v Basni o čebelah. Mimo grede, Basen o čebelah je podnaslovljena Zasebni grehi javne dobrobiti, ki pokaže, kako pogubno bi bilo za družbo, če bi vsi ljudje bili dobri, asketi, če bi skratka neko utopijo meniškega življenja vzpostavili, da bi praktično to imelo pogubne posledice za družbo. Zdaj, tista ključna distinkcija med Mandevilom in Smithom je pa v tem, da Mandevil ni zagovornik spontanega reda, ampak v pismo Dionu pravi, da potrebujete ne nevidne roke, ampak roko spretnega politika. Se pravi, da stvari ne potekajo na spontan način, da sistem naravne svobode ni najboljši, ampak da potrebujete Platonovega filozofa vladarja, ki usmerja potem te interese, se pravi, bi lahko prej Mandevilu pripisali vidno roko politike, ki je potrebna za to, da bojo potem zasebni grehi javne dobrobiti. Tista največji prispevek, če mene vprašate, k družbeni teoriji Smitha, je pa v tem, da pokaže, da lahko spontani družbeni red resnično deluje izjemno dobrohotno. In ta metafora nevidne roke je natančno to. Ne? Pričemer je zopet tu pri eksegezi potrebno biti izjemno previden in tu sva se z Bogdanom takrat pregovarjala, ker sem mu skoraj da učitel, da je en prislov pozabil prevest. Ne? Namreč, ko boste brali ta edino omembo v bogatstvu narodov, bodite pozorni na prislov pogosto. Se pravi, da nevidna roka pogosto pripelje do družbeno dobrohotnih posledic. Se pravi, ne vedno, ampak pogosto. In tu je ta realizem Smitha, po drugi strani je pa njegova veličina, da je po socialni ontologiji realist, da uvidi, podobno kot njegovi sodobniki na Škotskem, da smo ljudje nepopolna bitja, da nismo angelska bitja in da posledično potrebujete nek robusten institucionalni ustroj, ki dela s pravimi ljudmi, ne z angeli in izkaže se, in mislim, da je celotno bogatstvo narodov prvovrsten izdelek družbene teorije, ki pokaže, kako lahko ljudje, ki smo grdi, umazani in zli, zaradi konkurence v sistemu naravne svobode potem ustvarjamo družbene dobrobiti. Pričemer na koncu dneva Smith še vedno pohlep obsoja, morda še bolj poveden kot ta citat o nevidni roki iz bogatstva narodov, je citat iz teorije moralnih občutij, kjer se bogatašem dobesedno posmehuje v njihovem ničevem prizadevanju za akumulacijo zemeljskih dobrin in seveda nekako implicitno v svoji eschatologiji kaže, da seveda premoženja ne boš mogel prenesti na drugi svet, da pa seveda ta pohlep kot greh ima na koncu dneva dobre posledice. In tu se mi zdi, je ta ključna distinkcija, se pravi, Smithu ne smemo pripisovati nekega amoralizma, se pravi, oblikovanja nove morale, da je pohlep dober, ne, pohlep je slab, ampak pokaže, da če pa imamo sistem naravne svobode ob določenih predpostavkah,